Noben me šator ne da drejmo za cajta radgunskega sejma. Tudi letos lepo vabljeni na 52. mednarodni kmetijsko-živilski sejem Agra v Gornji Radgoni, ki bo potekal od 23. do 28. augusta. Tam lahko kupiš vse od A do Ž, krovo, ojca in žrebej. Če vse boš glejka to domov, moraš biti ded pa pol.